Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje, dovolite, da se vam najprej zahvalim za povabilo v imenu Državnega sveta Republike Slovenije in v svojem lastnem imenu. Zelo lepo in pomenljivo je, da smo se danes zbrali tukaj, kjer se je zbralo nekaj začetkov vaše dejavnosti. Zelo lepo je, da smo se zbrali v naravi, kajti vaša dejavnost se čedalje bolj približuje temu, da ohranjamo naravo zdravo in čisto, pa se kljub temu iz ene točke v drugo premikamo veliko hitreje, kot smo se kadarkoli doslej. Avtomobilska industrija je poleg letalske industrije simbol za hiter razvoj. Čim hitreje, čim varčneje, čim udobneje, čim varneje in z vsemi sledki sodobne znanosti. Če se je kje kdaj hitro poznala tehnološka revolucija in tehnološki napredek, se je v vaših dejavnostih. Od začetkov, ko so se z avtomobili ukvarjali redki zanesenjaki, kovači, kolari, nekateri usnjari, do trenutka, ko se danes z vzdrževanjem avtomobilov ukvarjajo multidisciplinarno, znanosti iz različnih področji ni preteklo veliko časa. Zgolj dobrih več kot 100 let. In iz tistih prvih kočij na umetni pogon imamo danes sodobna sredstva, ki namesto nas razmišljajo, varujejo naša življenja in so dosti bolj učinkovita kot marsikateri drugi izdelek sodobne družbe. Nedvomno je pred vami še svetla prihodnost, čeprav se bodo avtomobili verjetno razdelili po načinu pogona. Jaz osebno menim, da motori z notranjim izgorevanjem ne bodo tako hmalo utonili v pozabo. Želim vam čestitati ob tem, da ste se odločili svoj poklic opravljati v eni izmed najbolj zahtevnih panog. Proizvajalci avtomobilov ne zaupajo svojih izdelkov prav vsakemu. In tisti, ki danes popravljate avtomobile, ste zagotovo mojstri svojega poklica. Ob tem bi rad še posebej čestitev štirim družinam, ki se na slovenskih tleh najdlje ukvarjajo z to vrstno dejavnostjo. Tukaj so mi pripravili nekaj podatkov, ki so me po pravici povedano presenetili in navdušili. Ena najstarejših družinskih tradicij se je razvila v družini Pavlus Škofja Loki. Gospod Leopold je pridobil obrtni list za popravilo vozil leta 1931, torej pred 91 leti. Vse podatek ne bi bil sam po sebi tako pomenljiv, če se ne bi zavedali, kako malo avtomobilov je takrat obstajalo. In v Sloveniji smo imeli potrebo po vzdrževanju teh vozil. Mihajl iz družine Radanovič v Brežicah je odprl mehanično delavnico za bicikle, motocikle in avtomobile že leta 1921, pred 101 letom. Albert Gorenšček je v Kobaridu že leta 1919 začel avtomehanično obrt, torej pred 103 leti. In prvi znani primer avtomehanika v Sloveniji predstavlja zgodba družine Malgaj, ko je Anton v Gabrskem Trbovljah že leta 1894 odprl kovaško delavnico, ki pa se je hitro specializirala za popravila vozil. Neverjetno, ampak Slovenci nikoli nismo veliko zamujali za najbolj razvitimi narodi. In dovolite mi, da vam povem eno anekdoto, ki sem jo doživel z japonskim veleposlanikom v Republiki Sloveniji. Nekoč sva se pogovarjala in sem rekel, da sem navdušen nad japonsko tehnologijo, nad njihovim bliskovitim razvojem, nad podjetji, ki prevladujejo in so v špici v svetu. In mi rekel, veste, gospod predsednik, veliko teh podjetij, ki jih vi danes občudujete, čez 20 ali 30 let ne bo več obstajalo. Kar pa nas Japonce loči od drugih po svetu je to, da imamo več 100 družin, ki se svojo dejavnostjo ukvarjajo tudi več stoletij in nikoli niso prenehali. To so kronski dragulji našega cesarstva vzhajajočega sonca.
In to, gospe in gospodje, se mi zdi zelo pomembno. Tisti, ki za trenutek zablestijo na poslovnem nebu in potem kmalu izginejo, so stvar nekega razvoja dogodkov, neke trenutne situacije v državi in v svetu. Tisti, ki pa svojo dejavnost prenašajo iz roda v rod, desetletja in celo stoletja, tisto so pa kronski dragulji Republike Slovenije. In takšnim klobuk in kapo dol in moj priklon. Želim vam, da bi se še desetletja in stoletja ukvarjali z to plemenito dejavnostjo, da bi se mi na podlagi vašega dela lahko udobno in varno in varčno prevažili in da bi tisti, ki pridejo za vami, znali ceniti vaše delo, vaš vloženi trud in ga nadgrajevati in dajati kruh in službo mladim generacijam, ki prihajajo za vsemi nami. Srečno še naprej v vašem poslanstvu in veliko uspeha. Vse dobro vam želim. Hvala. Thank you.